Meni je jasno, da spričo krize ne more vodstvo dnevno voditi še skrb za to, kako naj to poteka, ampak morajo v tem sistemu obstajati službe ali načrti, ki bodo nenehno vodile ta dialog. Že če povemo to omizje, kot ga imamo sedaj, kjer bi lahko bili še prisotni sindikati, pa vlada, da bi imeli še širšo sliko, pa občani, to bi lahko imeli nekajkrat na leto v javnem prostoru, v organizaciji RTV Slovenija. Direktorica. Jaz sem samo to hotela dodati, samo kot dopolnilo temu, kar je gospa Petrovič zdaj omenila. Torej, seveda, pričakovanja, ko gledaš javni servis in potem komercialni servis, meni je popolnoma jasno, kaj gledalci želijo. In vem, da seveda imamo pri nas neprimerno več sredstev kot katerikoli komercialni medij v državi, to je popolnoma jasno. Ampak hkrati ne morem dovolj močno poudariti, kako mi delamo pravzaprav tematike, ki se jih noben komercialni medij tudi dotakne. Kako zgledno skrbimo za ljudi z različnimi hendikepi, slušnimi okvarami, slepe ljudi, z različnimi invalidnostmi, manjšine, madžarska, italijanska, romska, tudi manjšine iz bivše Jugoslavije, kako skušamo sodelovati s vsemi manjšinami po svetu in v okolici. Noben komercialni medij se tega tudi ne dotakne. Zakaj? Ker ne prinaša gledanosti, ker ni komercialnega učinka. Imamo orkester. Imamo 2 regionalna centra, potrebujemo spremembe, potrebujemo reforme, da, seveda, potrebujemo jih, ampak jaz mislim, da se ta RTV vendarle kljub vsemu nenehno spreminja. Nenehno spreminja.